Čau! Tokrat bomo govorili o zero waste darilih. To je bilo tokrat res postavljeno vprašanje, da sem rekla, evo, da se pa lotim tega videa. In to ne bo samo en video, ampak jih bo več, ker želim predstaviti različne stvari, različne aktivnosti, ki jih lahko ti podariš svojemu fantu, svojemu možu, svojemu otroku, mami, očetu, nima veze. Prva stvar, ki jo rečem, podari čas. Kaj to sploh pomeni? Podariti čas je v bistvu nekaj najbolj dragocenega, ker ljudje imamo vedno manj časa, vedno bolj se nam nekam mudi, hitimo in raje kupimo neko materialno stvar in damo to osebi za rojstni dan, kakorkoli že. Ampak podariti čas je nekaj najlepšega. Da ti osebo pelješ na izlet, na večerjo, na koncert, v gledališče, v opero konc koncev. Tudi otroci imajo zelo radi gledališče. Ni nujno samo kino zabaven, ampak je gledališče zelo zanimivo, pa kakšna druga predstava. Ali pa kaj tazga, da greste v terme, na bazen. Ogromno je enih idej, ki jih dodajam na spletni strani maminavrtu.si in tam lahko vidiš ideje, ki jih bom jaz dopolnjevala. S tvojimi predlogi seveda tudi lahko in sicer lahko pod komentar napišeš, kakšne ideje imaš ti. In sicer gre za to, da ti podariš čas. Podariš čas, da greš ti z osebo, ki jo imaš rada oziroma rad nekam in si vzameš čas za njo. Ni nujno, da moš podariti stvar, ker recimo jaz sem se to naučila, da ko sem dobila kakšno stvar, nisem pač bila toliko, rečemo temu, da si nisem zapomnila stvari, kot sem si zapomnila ljudi, kaj so takrat počeli in tako naprej. In sicer najbolj se spomnim, ko sva s teto šli po nakupih za neko stvar, ki ne bi jo ona meni kupila, jaz si jo moram pa zbrati. In jaz si nisem zapomnila te stvari, jaz sem si zapomnila to, da jaz sem z njo sama, da sva se lahko pogovarjali o stvarih, ki se ponavljati nisva z drugimi oziroma pred drugimi, da sva imeli čas zase. In to je meni veliko pomenilo. Jaz si pač to zapomnim najbolj, pač ta občutek, ne vem, če me razumeš, ampak tisto občutek je najbolj pomemben. In zato bi rada tudi tebi to predlagala. Dej, podar čas. Pejta z otrokom v gledališče. Pejta v kakšno drugo igralnico. Vse tega je res ogromno in predlogov bom dala še več. Razumem pa, da je fajn, da tudi darilo. Mi smo navajeni, da ko nekaj dobimo, moramo tudi dati. Temu se reče teorija daru. In sicer je to čist psihološko, ko nekaj dobiš, moraš tudi dati. Če se spomneš Sheldona iz Big Bang Theory, tudi on je to omenil. Načeloma je pač ta navada, da nekaj moraš dati, še vedno prisotna. Jaz se trudim, da pač mogoče spečem piškote, kaj pripravim, hrana je res odlična ideja, da pač nekaj nekomu daš, ker se poje in pač ni nekih smeti, nekega odpadka pa tako naprej. Ampak jaz verjamem, da nimaš časa, da vedno kaj spečeš ali pa kaj kuhaš pa tako naprej. Zato sem pripravila kar nekaj predlogov zdaj za ta video in še za naslednje videe, ki ti bojo, upam, da uporabni. Res upam, ker sem se potrudila in bomo delali na tem v decembru in skozi celotno leto, da predstavim te ideje, kaj lahko ti podariš, pač katero stvar, ki je trajnostna, ki je prijazna okolje. Numero uno, jaz pravim, če živiš zero waste življenje oziroma življenje brez odpadkov, ali pa če ne, ker pač to ni nič tazga in to je voda. Ok, ni voda, ampak je tale jeklenka, ki jo jaz uporabljam za vodo, lahko bi jo uporabljala tudi za čaj. Dobiš jo pri Ama trgovinci in sicer s kodo mami na vrtu imaš tudi popust, pa tudi za druge izdelke, tako da brez skrbi. In tole je nekaj tazga, kar jaz predlagam vedno za darilo. Ali pa pač kar tako, pač zato, ker se mi zdi to ful fajn, ker je ful uporaben, pa v Sloveniji imamo pitno vodo, tako da dejmo to izkoristiti, ker pitna voda je zlato, verjemi, ki greš na Tajsko, ki greš ne vem kam vse, še v Valenciji nimajo pitne vode, dejmo to izkoristiti, pa pit vodo, pa podariš bidonček in hkrati je to nekaj najboljšega, ker lahko pač prihraniš naravi. Ne bo ta oseba več kupovala toliko teh plastenk in vsega tega. Jaz, kot veš, sem mami na vrtu in imam tudi vrtičke, tako da ja, vrt je bila ena izmed idej, ki sem rekla, da jo moram predstaviti. Zakaj? Spomlad bo prišla ta euforija, da moram iti pa na vrt, pa imam otroke, pa bi ful rada imela tako dobro ekološko zelenjavo, da bo zdrava, da ne bo polna kemikali in tako naprej. In sem rekla, pismo vrt je res dobra ideja za darilo. Ti lahko s to osebo greš
recimo k men v podotiku Ljubljani in si ogledata vrt in potem ga zberata. Lahko ga skupaj obdelujeta. Lahko ga ti najamaš za eno leto za tvojo ljubljeno osebo in ga bo pač ona obdelovala ali pa on ali pa par ali pa družina, se nima veze. V glavnem vrt je nekaj tazja, ki nas obdeluje celo leto. Pač ti posaješ, posadiš, potem ti pa skos nekaj daje. In jaz prejam, da to je ena taka stvar, ki ni stvar, ampak vse je ful dobra ideja, no? Tako da, če se ti ne zdi dobra ideja, ali pa če se ti zdi ful dobra ideja, lahko tudi lajkaš pa, ali pa mi spod komentiraš, kako se ti zdi. Je pa pralni vložek. In sicer pralni vložki, ne vem, koliko veš o njih, če ne veš nič, lahko biš pogledat na moj kanal Mami na vrtu in tam vidiš, da je ogromno enih stvari, ki pač pomagajo, da ženske zmanjšamo količino odpadkov oziroma završenih odpadkov. In sicer so tudi vložki, pralni vložki pri menstruaciji, ker tega odpadka je res ogromno velik. Če recimo tvoja prijateljica, mami ali pa kakorkoli, kdorkoli že, ne ve, kako bi pač začela s temi pralnimi vložki, že slišala ali pa za menstrualno skodelico, pač daj, probi, en vložek, ki daš za darilo in je to to. Lepo ga seveda zavijaš oziroma daš v papir, uporab časopisni papir in se mi zdi, da bo to tako lepo darilo, hkrati pa pač dodaš mogoče še kakšno stvar, evo, še karte za gledališče. Ne vem, meni se zdi to tako nekaj lepega, zato ker pač se mi zdi nekaj osebenega, še vsem pač, ok, moraš preveriti, da te osebi je to v redu, ker če ti je že enkrat govorila, da pralnih vložkov pa res ne, da ima raj menstrualno skodelico ali pa jo mogoče že ima, pač tega valjda ne kupaš. Ampak glej, ideja pa je. Tako da ja, to je to. Če ti je bil video zanimiv, ga lajki, del naprej, drugače pa več videov z idejami, z darili pride. A prav, se vidimo. Uživi pa čim več bo to zun. Ciao.